Mešaj in zmešaj svojo skrivnostno nebeško formulo dišave v svoji zasebni parfumeriji zase in za svoje prijateljice. Lahko pa raziskuješ tudi z drugimi poskusi in ustvariš dišeče kristale, odišavljen papir in vrsto drugih dišečih reči. Ure in ure nore in dišeče zabave. Tu je še ena super zabavna igrača Wild Science Bath Bomb Factory. Šumijo, dišijo in te učijo. Super zabavno in poučno Wild Science.